Nika, dobrodošla v oddaji Športoralno. Hvala za pozitiven odziv na povabilo. Malenkost. Oddaja je namenjena pravzaprav širšemu orisu športne karijere, pa tudi zasebne karijere športnika. Kako se ti spomniš svojih začetkov, skakalnik? Menda si začela že zelo zgodaj, tam okoli 7. leta. Ja, začela sem pri 8 letih. V bistvu je bila želja predvsem moja. Dobili smo neke letake v osnovni šoli in pa za dan odprtih vrat v našem klubu in šli smo pogledati in me je ful zanimalo in sem rekla, jaz bi pa skakala in potem sem res začela skakati, plus moja dva brata se isto začela takrat skakati. In ja, v bistvu že sami začetki zanimanje je nekako v bistvu vzel to, da v zakup, da sem pač začela še naprej nadaljevati svojo pot v, na višje nivo in da sem tle, kjer sem. Urša, dobrodošla tudi ti v oddaji Športoralno. Živja. Je že Nika marsikaj povedala o svojih začetkih, no tvoji pa se gajo nekoliko, še nekaj let bolj nazaj, ker si malenkost starejša, ne? Kako se bo ti spominja svojih začetkov? Menda je skakal tudi tvoj oče, sicer bolj na lokalni ravni, ampak vseeno. Ja, v bistvu začela sem skakati po 11 letih skupaj z bratom. Drugače oči je pa skakal tako na eni vaški tekmi z alpskimi smučami. Pač ni bil nikoli tako skakalc, je pa za foro se skakalja na vas. Aha, ampak brez hujših poškodb, ne? Ja. Vi niste prišli dlje od lokalne skakalnice? Ne, mislim, jaz sem malo skakal recimo na Rakitni še ali pa, ne vem, v Žireh, dokaj jaz sem še prišel tako malo za take, bom rekel, tekme, vaške so to bile, ne, to brd za hecke zares, ne. Se pravi, najprej skoke, potem pa veselica. Ja, tako smo naravnani, ja, da pri nas po vsaki stvari je pa nače malo veselice zraven, ja. Kako se pa spomniš mogoče kakšnega prvega treninga? Verjetno je obstajal kak preizkus, kjer so te pravzaprav preizkusili, ali si za to ali nisi, ne, ker ni dovolj navdušenje. Ja, v bistvu začela sem v spomladanskem obdobju, ko so bili treningi v telovadnici, oziroma ja, kondicijski treningi, tako da v bistvu skakati sem začela pol malenkost kasneje z alpskim smučem, pa počas presedlaš na skakalne. Ampak ja, pač ful v redu, no. Res uživali smo. No. Menda se že pri počepu vidi, ne? Ali si za to ali nisi, ali je to jake na temo? Mislim, da glih od začetka takoj videl, se meni zdi še ne, no. Itak se moraš vse od začetka naučiti, tako da ja, pač lahko en sploh ne zgleda, zato pa prije pol daleč lahko. Je, kdaj pa je prišlo, recimo, če se seveda zdaj osredotočimo na Niko, do te želje, da pa se seveda osredotoči samo na skoke? Ja, Nika je bila že od vsega začetka. Ona je ta prva prinesla ta letak šole in vse skozi reka, mami, gremo gledat. Neka prav, to je bil koji tist dan, je bil zajet na dan odprtih vrat v žiri. Ona je koji reka, jaz bom skakala, pa sta brata z njo začela in vse skozi je govorila, da bo skakala. Niti enkrat ni rekla, da ne bo, da bo nehala ali pa karkoli. Zmeri je bila zelo zagnana za skoke, tako da ni bilo nikoli nobenih problemov, da bi rekla, zdaj pa nam več ali pa karkoli. Kako je pa z vama, z možem, tudi vidva kaj iz športnih vod, aktivnih? Ne, nisva športnih vod, mi dva na kmetiji delava, otrokam so pa kar so si želeli, sva jim pa uresničila, da so lahko hodili na treninge. Ta starejša je hotla gasilka biti, eden gasilske hodila. Fanta sta tudi ta starej dva začela skakati, ampak sta pol nehala, Nika je pa ustrajala. David še zdaj skače, nad se mu pa še videli, kva bo. Kaj se bo odločil? Ja. Gospa Irena, najlepša hvala za sprejem v vašem toplem domu. Hvala tudi vam za povabilo. Z največjim veseljem. Lahko rečem, če vam, vas takole gledam od blizu, da ste sta si z Uršo zelo, zelo podobni. A res, ja. Hvala. Mogoče ne takoliko po karakterju, po videzu pa zagotovo. Ampak če greva midve malo nazaj, ko je bila Urša še čisto majhna, kakšen otrok je bila? Urša je bila drugače vesela, nasmejana, ampak skromna, zadržana.
Ja, tako je bilo. No. Pa je še vedno tako? Zdaj že manj. Zdaj že bolj korajžna, se mi zdi, da se iz leta v leto se je poznala, tale šport je veliko pripomogel. Drugač pa tudi iz vrtca naprej, v vrtcu je bilo na začetek, je bila tako zadržana še, pa iz leta v leto se je razvijala v fajn punca. Ona ni začela skoki v najbolj tistem ranem otroštvu, ampak nekje tam okoli 11. leta, če imam pravi podatek. Yeah. Se pravi, je dobila tisto svojo strast nekako v zgodnjem najstništvu in kar konkretno zagrabila. Ne? Se pravi, zelo hitro je vedela, kaj želi. Ja. Bila je stara 11 let, ki je nama z možem kar navijala kar naprej, najprej počvala, da bi rada začela skakati, ker je videla njega, da je na teh na vaški skakalnici tamle za gradom skakal. In je kar začel veseliti, pa tamle z hišo na majhnih klančkih pozim. Skakala, ja. Pa so pa nekaj časa sva midva rekla, sej, malo sva se upirala, no. Pa so pa prinesli iz šole še te letake, kot reklamo, za smučarski ta skakalni klub Ilirija. Takrat je pa rekla, da bi pa res rada, sva pa popustila, sva rekla, sej, mogoče za tiste 3 mesece, pol leta bom minila, ampak ne. Njo je zagrabil še bolj, to če so bile kondicijski treningi, ne treningi na skakalenc. Tako da, ja, kar vztrajala. Zanimivo, ne? Glede na to, da res je videti taka malo bolj plašna, zadržana. Ravno nasprotno od tistega, kar skakale skakalko potrebuje, ne? Ko skoči tam nekam odaljavo. Res je, ja. Odločna punca, ne ve, kaj hoče. Ja, to pa zmeri ve, to je res. Na ven ne deluje mora biti taka, ampak odločna je sigurno. Ali pa trmasta, ne vem, nekaj je. Ma to po očetu ali po mami? Ja, ne vem, kaj ne zdaj. Sam sebe malo slabo luč vržem ali kaj. Mora biti malo bolj pomen, ja. Ampak potem se je ta pot samo še vzpenjala, seveda pa vmes je bilo tudi nekaj težav, tudi malo večja poškodba, še ne tako zelo dolgo nazaj, ko so vsi govorili, da Urša pa zdaj ne bo več skakala oziroma je zelo malo možnosti, da se spet pobere. Ampak kot Feniks iz pepela, ne, je ostala in res šele zdaj, ne, pred kratkim res zacvetela vsem svojem sijaju. Ja, res je bo takrat za njo kar težko, no. Res na začetku ni vedela, se tista poškodba naredila, kaj bo, a ne, malo kar obupvala, a ne. Sam pa se je pobrala, a ne, nekako smo rekli, lej, boš videla sama, kako bo, psihologa je imela, kaj je podpiral, trenerji po moje tudi, a ne. Mi smo ostali ob strani, a ne, in je res kar nekako se odločila pol, da bo pa še naprej, a ne, trenirala pa. Ja, da se splača vztrajati se pa zdaj. No. Sploh potem, ja, na olimpijskih igrah se je videlo in začutilo, da se je res splačalo vztrajati. Takrat se mi zdi, da je zaživela cela Slovenija, čeprav tudi tisti, ki prej mogoče niso ženskih skokov spremljali tako zelo podrobno, so zdaj zagotovo izvedeli, kdo je Urša, ne? Ja, kar tale olimpijada, no res, da je Urša to sezono bila kar da je kar laufala, ne? Da je bila na stopničkah, ampak za olimpijado, a ne, kar nekako smo, da vem, čez sebe gledam kar malo, sej bi bilo fajn, sej misliš kakšne stopničke, a ne, ampak glede na to, da je to taka velika tekma, a ne, ki si lahko, ki psiha še drugače dela, a ne, ki po mojem športnik še bolj pod pritiskom, a ne, le nekako lahko je velikrat večja šansa, da spodleti, a ne, da ne gre vse tako v skakalčevo prit, a ne. Ampak na srečo se je obrnil, no, v pravem trenutku, no, da se je vse poklopal, da je ratal
pač, ne. Včasih, ne, ja. Če tako pogledate nazaj, skoraj da nepredstavljivo. Ne? Ja, res. Še zdaj moramo si kar večkrat zavrteti kakšne posnetke tele, no, da počas mogoče malo dojemamo. No? Ja. Super, super. Vse prav, ne, da to slavje traja dlje. Ja. Tako po slovensko. Ne? Ja. Ampak kako ponavadi vi kot družina spremljate njene tekme? S strahom ali z navdušenjem? Konec konca, ne, vi kot mama verjetno vseeno malo v krču, ne? Nikoli ne veš, do česa pride, lahko pride do kakšnega hujšega padca, pomislimo na najslabše. Ali ste vseeno že nekoliko bolj sproščeni, glede na leta skakanja? Ja, glede na to, da spremljamo to že od vsega začetka, ko so začeli skakati na mehnih skakalencah, a ne, se pol nekako kar utrdiš. Na začetku je bilo res tist, kar res straha, ne, joj, tlele dol. Po vsakič, ko gre večja skakalenca, ne, je kar bil strah. Ne. Zdaj pa nekako ti ne preostane druze, kot zaupati nekako, pa prepustiti, da pa če zaupati tudi otroku, ki veš, da v tem uživa, pa nekako zaupaš, da, ne bo, da bo vse uredno. Točno to, ne? Ja, ja, konec koncu je že velika punca in ve, kaj dela, ne? Ja, točno to, ja. In ve, v kaj se spušča. Ja, res, ja. Ja, v bistvu hotela sem obupati, ker sem glih nekak takrat splezala na en tak nivo, da bi lahko skakala na stopničke za svetovni pokal, pa sem se poškodovala glih takrat in v bistvu mi je tako padalo dol, da sploh nisem vedela, a je meni sploh usojen, kaj tacega mi ni. Ampak pa sem se pač odločila, ne vem, da zdaj bom dala pač spet čisto vse od sebe, pol pa pač ali bo, ali pa ne bo. A si imela kakšne take večje ali pa manjše poškodbe, ki so te mogoče odmaknile za nekaj časa od skokov? Ne, zaenkrat nisem imela nobene take poškodbe, da bi prav manjkala kakšno sezono ali dve, ampak sem bolj v bistvu imela manjše poškodbe, imam težave s hrbtom, to se veliko odraža na kakšnih treningih za moč in takrat kakšna vaja v bistvu ostane za naslednjič prihranjena, ker je enostavno ne morem narediti. Ampak ja, k sreči pa nisem imela nobene tako hude poškodbe, da bi pa lahko, v bistvu, da bi morala spustiti kakšen trening ali tekmo. Da moram trkati. Po kom pa je, mislite, podedovala to vztrajnost, moč, energijo, ki jo potrebuje? Trmasta je pomen. Kar pa delovno je pa zelo mož delovno, tako da... Od vsakega samo najboljša lastnost. Ja. Kako pa ste vi doživljali vse te uspehe, Nikine, sploh v zadnjem obdobju? Spremljate to iz kavča, ste prisotni na tekmah, kolikor ste le lahko? Ja, kar je tlele bliz, smo šli gledat, kar je pa deli pa vse tle z kavča, ali pa smo se z vaščani dobili leto za olimpijske, smo na dvorišču gledali, smo televizijo postavili. Tako da spremljamo jo, kukar je le lahko, ne? Kar je bliz teh tekem, letos na zadnjo tekmo smo šli, je njen fant pelu in smo s kombijem šli v Nemčijo, pa smo gledali zadnjo tekmo, je bilo tako fajn, ko so se tri stale na stopničkah, Ema, Urša pa Nika. Ja, to so res taki posebni občutki. Vi kot mama verjetno to doživljate še toliko bolj ekstremno. A vas je kaj strah vsakič, ko pride do tega skoka, se bo končalo dobro ali bo prišlo do kakšne težave? Ne, strah me ni bilo do zdaj in kol. Edin leta si je pa prvič, ko so rekli, da bojo šli na velikanko, pa je pa malo stisnil s nekaj in pojka je bilo rečen, da ne bojo na v planic skakale, ampak v vikar so do os nekaj dober, da nam zraven. Ker v planic bi težko gledala po moje, ker to je pa le toliko večja naprava, ker so te manjše. Ne. Sam prav, jaz ima zaupam obema, ali Urši in Niki, da ima bo šlo, ker tudi zlomata, dober slog, lepo letita. Dajmo, Nika! Ja, ni nas malo. Samo, da se družina zbere, je že kar nekaj ljudi na kupu. Ja, sej, zdaj so, na primer, ta starej štiri imajo vse spremljevalce, a ne, ali pa partnerje, no, pa še dva vnuka, a ne, tu je kar. Te dva sta še brez partnerjev.
Ta ima ja, redva, tako da... Ja, verjetno bo še nekaj časa. Partnerka, ne? Ja, a imaš že punco nace? Ni imaš, sigurno? Ne. Ne, ne maraš punc. Za Davida pa že mejhen mislimo, da ima kakšno, a ne? A David pa ima punco, ma? Ja. A koji pa ime? Ne. A ja ne veš, ni povedal. Sem to, ki je na telefonu, a ne, da ima... Da ima... Aha, da bi lahko bila kakšna, ja. Ne, skakavka. Ja, David, a imaš punco? Ne. To je bil zelo diplomatski odgovor. V očeh ti vidim, da to ne drži. Se lahko veš, no. Aj, skakavka. To je res zelo pomembno, ne? Da te partner razume pri tem, kar počneš. Ne? Zelo težko bi bilo verjetno, če bi prihajal iz nekega drugega področja oziroma da ne bi bil športnik, tako kot ti. Pa v bistvu ne vem, kako bi bilo, ker nisem imela novega, tako da bi bil izven športa, ampak se mi zdi, da v bistvu me razume in podpira. Važno je, da je tudi karakterno taka oseba, da me kar čuti in ve, kdaj sem slabe volje in me pokliče takrat tudi ob tistem času. In ja, sem mu res hvaležna za vse te trenutke, tudi staršem, ki tudi vejo, kdaj sem jaz slabe volje in kdaj imam nos do tal, tako da sem ful vesela, da imam toliko njih super ljudi okoli sebe. Urša Bogataj, ne samo, da je tvoja prijateljica postala tudi družinska članica, ne, kar se to zanimivo, ne, vse prepleta, ne, zleti. Ja, bilo bi zelo zanimivo, če bi dve križnarce skakale. Ne vem, ali se obeta pri vas kaka poroka? Ja, ne vem, če nam bo prijet, da Urša nehala, kad se bo poročila. Tako da, ne vem, no. Zaenkrat ni še nič rečen, da bolj bo predloh knjika se drugače pisala, da na ta dve križnar. Koliko trenerjev si zamenjala v svoji karieri? Oh. A toliko jih je bilo? Ja, zelo veliko. V bistvu že v klubu so se v bistvu dosti menjavali, tako da jih bi bilo težko prešteti na dve roke. No. Pač ogromen sem jih zamenjala, res. Pa ja, v bistvu, ja, no, tako. A je bil mogoče kakšen tak, oziroma je še vedno, ki je pa vseeno bil ključen pri vseh teh uspehih, ki so sledili kasneje? Ja, v bistvu, zadnja leta smo se z Zoranom ujeli, zelo ujeli, no. Nik prihaja iz kluba, kjer sem bil sam prej, kot trener, tako da z Niko sem bil že zraven pri v animacijski dobi, pri samih začetkih. In jo poznam od samega štarta. Tudi Uršo zelo dobro poznam od samega štarta, ker sem takrat treniral nekako te kategorije, da smo skupaj rasla, vendar bolj natančno z Uršo pač delamo zdaj 4-5 let. No, zanimivo, da slovenska javnost še pred leti ni bila tako zelo pozorna na vas. A ne? Sicer v Ljubnem ob Savini se je zbralo kar nekaj ljudi, a ne? Ampak to res za tiste največje navdušence. Potem, ko so pa prihajali uspehi, ravno na takšni ravni kot tudi pri fantih, je pa vsak Slovenec, Slovenka postal zelo pozorna. Ne? Predvsem takrat, ko si osvojila veliki kristalni globus, se mi zdi, da je vse vršalo. Ne? Ja, se je občutil takrat kar nekaj podpore tudi iz strani navijačev. Zelo nam je bilo žal, da se je to glih pojavilo v bistvu v tem korona obdobju, ker potem na Ljubnem ni bilo več toliko navijačev, kot smo jih pričakovali. Ampak sem zdi, da smo mi čutili ta v bistvu navijaški duh. Ja, kjer ima še tako srečo, da mu olimpijska prvakinja ali pa no, krumpir pobira, ne? Ste doma na takem zelo lušnem kraju, v hribih bi rekla, čeprav so še hribi nad vami, a ne, ampak konc koncev tako lepo na samem, ena taka številčna družina, veliko naravi, sproščeno, res fajn se imate tukaj, ne? Ja, je, smo čisto na samem, do prvega soseda je skoraj 10 minut peš. Tako da lepo je, kaj je v naravu, pa tukaj na samem. Ni bene ceste prav blizu, tako da so tudi otroci lahko po cest s kolesom brez skrbi
vozil delali, kar so hoteli. Ja, 6 otrok ste spravili na svet, ne? Ja, 6 jih je. To si zaslužil vse pohvale, a ne? Kar nekaj let je med njimi razlike. Nika je, katera po vrsti? Tretja? Nika je četrta po vrsti. Teda je starejša je Klavdija, posta pa Sandi pa Anže, pa Nika, David pa Nace. Zelo, zelo lušna družina, se pravi, nikoli vam ni dolg čas, a ne? Ne, tisto ne. In tudi prej so malo debatirali o vaših družinskih začetkih. Zelo zgodaj ste se poročili, a ne? In začeli ustvarjati družino. Ja, zelo zgodaj. Jaz sem bila 17, mož pa 19 let stara, ki so se poročila, sem bila že noseča, pa 18-ih sem pa že rodila Klavdijo. A vam je bilo kdaj težko, tako ste imeli občutek, da še niste dorasli tej vlogi? Ne, tist niti ne. Se mi zdi, da sem kar lahko kamot. Bilo je težko edin, ki so bili glih toliko en za drugim, ta prvi štirje. Pa je bil pa po 7 let razlike od Nike naprej. Sta bila pa oba David pa Nace po 7 let narazen. Ti se nekoliko starejša od Nike in si rekla takrat po olimpijskih igrah, da mogoče so pa to zate zadnje olimpijske igre. A si mogoče vmes kaj premislila? Ne, v bistvu nisem si premislila. Zdaj, kako me bo življenje vodil, pač ne vem. Ampak ja, načeloma, ne vem, tudi, ko pogledaš malo druge skakavke okoli, nobena ne skače zdaj prav dolg časa. Ne vem, meni se zdi, da vse en smučarske tekačice mogoče malo dalj časa ostrajajo ali pa smučarke. Tukaj pa pač, ne vem, odvisno od vsakega človeka posebej. Jaz nekako imam začrtan, kaj si jaz želim v življenju. Pa bom pa videla, kako bo. Mogoče se pa lahko prekvalificiraš. Ja. Ne vem, sploh se nisem kaj dosti spraševal, a bo še ustrajala ali ne bo, ne, ker jo pa čisto razumem, tudi če so, a ne, zadnje, ker pač vem, da ima cilj imeti familijo, če bo to le uspel nekoč, a ne, in tukaj pa za punce veliko težje, kot za fante, a ne, zdaj ena punca, če će imeti družino, a ne, more verjetno res do cajta zaključiti iz športa, mislim drugače. Punca mora res biti pri družini doma, za fanta lik že ni toliko obvezno to. Ne vem, a so zadnje ali ne, ampak če je tako rekla, verjetno je nekaj na tem. Verjetno zdaj še malo razmišlja tukta, malo se kdaj je kaj izrečeno tudi o efektu, takrat, ko vsi hočejo nekaj zvedeti na hitro, a ne? Ampak vseeno, odločila se bo zagotovo prav, ne? Ja, je pa tudi tako rekla in tudi, ko mislim, da je pri ne, ona po mojem za naprej ne dela nekih planov, ampak kar ji bo čas pokazal, ne? To je ona, bo sprot videla, kaj pa kako, a ne? Ti se verjetno ne boš upokojila pri 27-ih ali 28-ih, ampak kaj kasneje? V bistvu ne vem še. Pustimo čas. Pustimo se presenetiti, kako pa kaj bo šlo naprej. Nekako imam zdaj cilj prijeti na naslednjih olimpijskih. To je čez 4 leta, pa mi bo, ne vem, a bo karjera še kar tako uspešna, bomo pa videli, v bistvu ponavadi zaključi tudi nekako športnik, ki mu ne gre najbolje in mu pade motivacija, tako da jaz upam, da bo to kvečem bolj razlog, kot pa, da bi, ne vem, v vrhuncu bila in s tem zaključila. Vem, da bi bilo lažje, ampak se mi zdi, da je boljš tisoče nadaljevati in uživati v skokih, dokler se le da. Tako, točno. Ja, in da tudi potem, ne, ko si že v penzi, da si bolj kot ne cela in brez kakšnih večjih zapletov, ne, da lahko uživaš v tej penzi. Točno, tako. Pa postaneš mamica enkrat. Recimo, ja, ko si že omenila materinstvo, a ne, s fantom mogoče že kaj načrtujete, a ne? Ne, še, v bistvu je še deleč. Točno tako, kot sem rekla, 4 leta je še zihar, želim ustrajati zaradi olimpijskih naslednjih, ki bojo tle v Evropi in to mi je nekako res en velik cilj. V mest pa pač enostavno ne gre, da bi imel otroke, sploh pri tem športu. Enostavno tle so kilogrami zelo pomembni in če želiš biti vrhunski, moraš biti suh in da bi prišla jaz z velikim trebuhom na tekmo ali pa kamorkoli, ne bi šlo to. Tako da po koncu karijere pa seveda, to so pa dorekla toliko, da po koncu karijere pa seveda začrtaš neko novo pot, novo cilje in zaživiš novo življenje.
No, glede na to, da si zelo zaposlena s samimi treningi, tekmami, a se sploh imata čas konkretno videti in kaj početi cel dan skupaj, recimo, ne samo kakšno urca? Ja, v bistvu to leto se mi zdi, da je malo več teh prostih dni za vikend, takrat imava čas, drugače pa veliko bolj ko se glih izmenjujeva. Ker jaz imam zjutraj treninge, on ima pa popodne, ker je trener in v bistvu se glih paliva in ja, je malo dni, sploh v zimskem obdobju, ko imamo tekme, takrat se vidiva bolj preko telefona, ampak je pa v bistvu en super fant, ki v bistvu me podpira na vsaki poti in vem, da bo vedno z mano dihal in čutil to, kar jaz čutim in mi pomagal takrat se me povzdigam, tako mi ne bo šlo. Tako da sem ful vesela, da ga imam. A pa se ti zdi, da mogoče boš prej še enkrat teta, a ne, kot pa mama? Ja. Sej veš, na kaj ciljama, ne? Ja, vem, na kaj se cilja. Ja, upam, da bom. V bistvu, ne vem, to bo v bistvu Uša sama povedala. Ne vem, kdaj cilja na otroke, tako da si se upam, ja, da bom še prej teta eno parkrat, ker rabim še nekaj izkušenj še sem tle dobiti, da bom pa lažje izhajala tudi kot mama. Ja, Uršek je verjetno to vprašanje že grozno na živce, ne? Ampak ja. Imamo kasneje poprašati še enkrat. Ja, meni se zdi, da ga ima že tle gor ta vprašanje, ampak še vseeno se mi zdi, da ima še vseeno velik žar biti enkrat mamica in tako kot vse pač punce, se mi zdi, tako kot jaz. In če ima željo zaključiti enkrat v prihodnosti, verjamem, da je tudi to eden izmed razlogov, da bo lahko pač enkrat postala mamica, da ne bo prepozno enkrat. Evo Urša, zdaj pa iz prve roke povej, ne? A boš mamica ali ne? Nika je nekaj omenjala, da bi bila rada teta, ponovno. Ja, ne vem, pač enkrat v prihodnosti pa upam, da bom, no. Ni pa še v planu za enkrat, ne? Veliko še zapostoriti pred tem dejanjem. Ja, za enkrat še skačem, tako da, ja. Načrtno sem to vprašala, ker vem, da ponavadi je to tako, a resno. Ko vidiš naslovnico, ne vem, že tako, ki predvideva neko dejanje, ne, se pravi Urša Bogataj, bo postala mamica, ne, in pol piše v članku v roku 10 let. Ja, v bistvu mi gremo tako na živce, ja. Pač v bistvu take osebne stvari raje zase zadržim na splošen, pač nisem neki človek, tak tip človeka, da bi razlagala vse okoli, ampak tako, se ne rabijo vediti. Po olimpijskih je bil tukaj tudi en tak zelo lep, velik sprejem za Uršo, res so se potrudili tudi krajani, ne? In vsi, ki Uršo spremljajo. Je zanimiv občutek, ne, ko takole ljudje stopijo skupaj, se mi zdi, da je to ena naša posebnost, ne, lokal patriotska, da takrat ljudje res potegnemo skupaj, ne, tudi če so mogoče prej sosedje med sabo malo skregani. Neverjeten, res, takole vidiš res, koliko vas ali pa kraj, pa tudi občina, ne, koliko vse skupaj stopa, ne, in res tole, ko so takole organizirali, res, To je bila Urša in vsi skakalke, cela ekipa in res počaščeno. To je res nekaj neverjetnega, koliko se je lepo pripravljeno. Se pravi, je vaša celotna družina kar naenkrat postala še bolj popularna? Ja, zgleda res, ko stoja. Se ste tudi vi počutili vsaj malo zvezdnica? No ja, ja, sam smo kar tako skromna družina, tako da bomo kar na tem ostali. Pravilno. Se mi zdi, da tako pravno. Pravilno. Se pravi, tudi Urše ni odneslo nekam v višave, nekam med zvezde, z vsemi temi uspehi, ampak se mi tudi meni zdi, no, da je ostala na nekih realnih tleh. Na realnih tleh pa mislim, da bo tudi ostala, no. Da je tako oseba, da ne bo šla čez sebe, no. Se pravi, lahko le rečeva, da ste ponosni na svojo hčerko, da živi svoje sanje, da ustraja in da še vedno ostaja tista skromna Urša, ki jo vi najbolj poznate. Ja, so ponosna na njo in na ostale dva otroka, ki tako, ja. Ja, ponovat sem kakšen sprejem tako gledala, mogoč po televiziji, kakšnega drugega športnika, ki je domov prišel.
v bistvu se mi sanjali ni, da bi lahko da jaz to doživela. Sem zelo vesela za to. Je pa ja, v bistvu res en odraz tega, no, kako znamo Slovenci v bistvu stopiti skupaj. Pa v bistvu v neki taki tudi koronski krizi, kot je bila, je očitno toliko ljudi gledali te naše tekme. In jaz sem zelo vesela, no, da nam je v bistvu tudi puncem nekako ratala eno povezanost v stvar. Mm-hmm. Ampak takrat, ko ste bile v Pekingu, a ste čutile to podporo Slovenije nadaleč? Ja, v bistvu, kar smo tako na kakšnih socialnih omrežjih, kot smo bili, zdaj, da bi kakšno televizijo gledal, ne povleče tukaj eno. Drugač pa, mislim, malo se je čutil, ni se pa toliko čutil, no, glih zaradi kakšnih teh omejitev, kot so bile. Je bilo v bistvu bolj tako s korono vse, da je bilo tudi tam v bistvu preprečevanje stikov pa tega, tako da je bilo malo drugače. Je bil to dodaten pritisk ali spodbuda, tako recimo, če veš, da zate navija res ogromno ljudi, se ti zdi, da te to še požene navzgor ali te stisne? Ja, v bistvu je pritisk in spodbuda, ampak meni se zdi, da je tukaj v bistvu predvsem važen, da se zbereš na to, kar imaš ti za narest. Pač takrat moraš odmisliti v bistvu neko okolico. Že prej za kamero smo se pogovarjala o zelo velikem sprejemu potem po olimpijskih igrah, ki ni trajal samo tisti večer, ko so bili prisotni nasploh ljudje in novinarji in tako naprej. Pri vas doma je bilo menda zelo pestro potem še kar nekaj časa. So ljudje prihajali, čestitali, so se želeli družiti. Kako ste doživljali vse to potem? Ja, pri nas se je res to začel praktično že z Uršenim, ta drugim skokom na olimpijad, ker se je videl, da je zmagala in takrat so telefoni ponoreli, ljudje so začeli hoditi okoli hiše, ne vem, to je kaj mravliše je ratal okoli nas, ne, in seveda pa se je tudi mlaj takoj začel sekati, vse živo, zvečer je bila že, ne vem, cela veselica pri naš hiš, ne, tako da to je, ker na vas je to samo umevno. Ne? Zanimiv, prišlo je tudi veliko takih ljudi od vse posod, ki jih jaz sploh nisem poznal, ker nimam z njimi nič, ampak se nam je fajn zdel, ker velikim ljudem to pomena. Ne? Od vse posod so prihajali, že takrat, ta prvi dan že. Ne? Pa se je pa to kar vlekel, pa je bila pa še ekipna tekma, pa se je spet stvar malo ponovila, pa seveda, pa še sprejem v Polhomogracu in ta velik. Ne? Smo konc koncev tudi mi kar malo uživali, čeprav je bilo naporno, ampak smo dali čez. Za dober žur se da potrpeti. Ja, pa za tako stvar, za kva pa ne bi, ne, sej ni problema. Vprašanje, če bo še kdaj kaj tazga, ne, in treba tudi izkoristiti, ne. Točno to. Torej, uspehu ste nekako zdaj krvajeni, ne. Nika, ja, ima še veliko let pred sabo, zagotovo jo čaka še marsikaj, tako sponi kot spaci. Kako sprejemate njene vzpone in kako padce, kako se skupaj doživljate kot družina? Jo spodbujate, jo pokličete, jo stojite ob strani, ne glede na to, kaj se zgodi? Je sigurno, ne? To je, če so padci, jo probamo spodbujati, da ni to hrih toliko slabo, pa da ni zaobupata, ne, ali kukarkor, če pa dober, pa smo pa tudi vsi zadovoljni, pa tudi dobra, ne, je pa sploh dober. Kako ste pa sprejeli vse to, kar se je dogajalo potem okoli olimpijskih iger, vso to euforijo, ki se je dogajala v Sloveniji, se mi zdi, da je Slovenija šla v luft, ne? Tudi če prej niso tako zelo spremljali ljudje ženskih skokov, razen tistih največjih navdušencev, takrat so vsi vedeli za Niko, za Uršo, za ostala dekleta. Ja, sta kar ponesli ta šport v Sloveniji, kar na višji ravn, na primer, in gledanost in vsega, s tem dosežki, a ne, se to je, ne vem, tje smo bili sploh vsi, kako bi rekel, pač gledali smo, tako kot je že žena omenila, tje na dvorišu, nepopisan je bil, no, jaz ne vem. Kako časa ste pa proslavljali, čisto iskreno? Ja, ne vem, do pozno v noč, do zutri. Pa še njih par dni potem, ne? Ja, seveda. Kaj se pa toči tukaj? Kaj se pa toči tukaj, ko nas zdravljate ob uspehih?
ja, smo imeli šampanc, pa, je, pa smo pivo tudi nekaj popili, pa šnopc, pa vse sorte. Vse sorte smo, smo imeli. A šnopc, papir, skupaj? Ja, ja, tako nekako. To je mogla biti pa zelo težka noč potem, ali ne? Nace, a ti si se tudi kaj veselil? Ja. Zelo? Si skakal v luft. Kako pa ti navijaš za Niko, ko je na skakalnici? A si tukaj na kavču pa skačeš s kavča, ali imaš roke v zraku, a si glasen? Glasen. Glasen. Sva, ne, prava, dejva Nika, dej, dej. Ke sad lepa rešil pa navija, lepa. Ke je bil velik vesela. Tis čas. Je lepo videti, ne? Marija, ja, to pa. Tole ti je Nika podarila, je tako? Ja. Ko je prišla iz olimpijskih iger? Ja. Fino. Mogoče vi kaj poveste več o tem, zakaj je to Nika pustila doma? Ja, ki je prišla, a ne, pač dober. Te kolajne pa to ne more ona potarati, a ne. Teh stvari se ji pa kar dost nabere, a ne, in pol, če da, tako kot je Nace to, naprimer, ostane lih tako še doma, a ne, ampak to je bolj v varstvu, a ne, tako rečen. Je treba čuvati. Ja. Kako pa ti doživljaš te njene uspehe? Si kdaj, ko si njo gledal, videl sebe, kako bi pa lahko jaz bil tam nekoč, nekdaj? Vsem kdaj, ja. Drugač, meni je ful dober, ker ona zmaguje, pa je moja sestra. Torej, super, ne? Midva sva zmenjena, da mi podariš en podpis, da se bom jaz hvala s tabo čez 1-5 let. Ne. Ampak vse je hvala, no? Pa punco pozdrav. Nima me. Ja, veliko podporo družine imaš tudi ti, tako kot Nika, veliko sta povezani tako v ekipi, kot pa tudi zunaj ekipe, se pravi v družinskem okolju. A gre sta kdaj tako tudi skupaj malo požurati se, fajn med? Ja, drugače smo šli, mislim sploh kakšni rojstni dnevi, pa to, kot so, no, imamo kar pestro. Čez let, kaj je to kene žlahte, pač tako, mi je veliko kakšnih praznovanj pa tega. Drugač pa ja, tudi smo bliže na kakšni veselici skupaj. Ne, verjetno ve punce, ki ste tako tudi iz vsakega malo bolj lokalnega okolja, rade zaidete na kakšno veselico. Je lušno iti poslušati slovensko glasbo? Ja, v bistvu jaz osebno zelo rada grem. Je, zelo veliko se dogaja po vaseh, tako da ja, zakaj pa ne en tak lep ljušten odklopnic. Tudi zaplesati mogoče? Ja, to je namen veselice. Da se kaj zapleše, ne? Ne, da se tam visi za šanje, ja. Ne? Kot večina, ne? Sem le športnik, tako da ja. Aha, ja, ja. Ja, ste iz takih krajev, ne, da radi ja, zahajate na veselico. Tudi, ko smo prišli v vašo hišo, je igrala harmonika. Predvidevam, da veliko date na slovensko tradicijo. Ja, veliko to pa, nam pa res kar nekaj pomeni, ne vem, sploh ta narodno-zabavna muzika, tega res veliko poslušamo. No. In to se pri nas že od nekdaj vrti, tudi po televiziji, tudi otroc zelo rad posluša narodno-zabavno muziko, sin tudi harmonko igra, ne vem, Tast je bil včasih tudi glasbenik, tako da očitno je že tudi ena tradicija, ja, to ratala. Se radi zavrtite potem tudi na veselicah. Tudi žena so tudi pri folklori plesala včasih, so bila še malo mlajša. No. Tudi zdaj nista stara, no. Pleševa še skozi rada, ja. To je res. Kako zelo sta si različni? Se mi zdi, da Nika je bolj taka glasna, pove vse naravnost, ti si malo bolj umirjena, malo premisliš. A je prvi vtis ok? Pa ja, v bistvu sva različne, no. Ampak glih, meni se zdi, da glih take stvari, ki sta si dva v bistvu različna, ponovat nekak klapata skupaj. Tako da, ja, to je to, no. Predvsem to, ne? Različnosti se privlačijo, ne? Ja, meni se zdi, da ja, no. A je tudi zelo? Ne vem, pač vsaka, meni se zdi, da vsaka od nej rab točen tist, kukar je ta druga, da je vsob dober klapava in potem se eno drugo lepo. V bistvu ena drugi nekako spodbudo dajeva na okolje. A je tako tudi pri vama s fantom, da sta si različna in hkrati enaka? Pa, meni se zdi, da je tudi, no.
ja, pač, meni se zdi, da je enostaven, to je potreben, da nekako lahko ti kot človek oziroma kot osebnost nekako raseš, če imaš nekoga ob sebi, pač, kaj je malo drugačen, pa ti en drug način mogoče pokazati oziroma ti pomaga splezati čez neko vero. Podbujata se med sabo, likat, letos paralimpijskih sta nama pošiljale, kako sta zjutraj musko, pele in je bilo res nekaj damjo možu. Sneka, tuk sta sproščene, tuk sta dobre volje, sneka, to je res pogled, nevarjetno. Ne? In to sta res vse, dosegle prvo pa tret mest, kar je bilo res fenomenalno. Ne? Niko, kot sem že velikrat omenil, krasi ta njena tekmovalnost, borbenost, je nepopustljiva, kadar je težava, vedno pride, da se težava reši, medtem, ko je pač Urša lepo z glavo se skupaj spravila na zelo visok nivo, vedel sem, da če bomo pri vsem tem natančni, bila je pač izredno močna tekmovalka, vso to moč in njeno energijo, njene telesne sposobnosti je bo pač sem potrebno spraviti v pravilno smer. Verjetno, ne, zdaj za naprej si želite kaj za Niko? Ja, da je uspel vse, kar si želi, da doseže še tisto, kar ima največja želja. Seveda, da bo še čim dalje na vrhu, to, kar ti zdaj uspeva, to je res nekaj neverjetnega. In tudi na velikank želi preskočiti svojega fanta, kar mislim, da nov problem 217 skočiti. Kaj si pa želite za naprej za Niko? Si želite enkrat, ne vem, pravnukov, še večjih uspehov? Sigurno. Ja, zdravja. Pa da bi bila srečna s tem fantom, ki da ima, ki ti je videti, da sta zelo dobra en za druga. Ja, ki berem po časopisah, ki vidim, ki vse napiše, ki ja, ali pa povije ona. Ja. Kaj si želite zdaj za Uršo za prihodnost? Ja, ne vem, da bi še naprej uživala, da ne bilo kakšnih poškodb, da bi se še kakšne sanje uresničile, kakor še nema. Ne vem, sam to. Ne uživa življenje in da bo čim več stvari se ji tako zgodilo, kot sama želi, da se ji bo zgodilo. Da bi se ji lahko zgodilo, no, tako da bo se pravi uživala, no, da ne bi imela kakšnih hudih preprek v življenju. No, točno to. Pa da bi morbit šolo počas tudi zaključila, ker tudi šolo še dela, ne, je kar pridna. In to, ne. Pa bo pa že cajt pokazal, kaj pa bo naprej. Vse ob svojem času. Ja, točno to. Fino, ne? Ja. Hvala za ta pogovor. Se vidimo na kakšni zanimivi veselici. Ja. Dvakrat ni zareč, ja. Da skup zavriskamo, pa zapojemo, zaplešemo. Ja, z veselem. Kje vidite glavno razliko med razmerami takrat in zdaj, načinom dela, kakšne so glavne razlike? Ja, tudi včas, ko sem bil sam mladinska reprezentanca, članska reprezentanca, lahko rečem, da so bile zadeve kar dobro izpeljane, sicer na sistem, ki je bil pač takrat zapeljan, ampak vse skupaj je bilo bolj po reprezentančni liniji, ko veliko reprezentančnih priprav in potem, ko smo prihajali domov, smo pač šli vsak po svoje, vsak do svojih klubskih trenerjev in potem smo se dobivali na reprezentančnih pripravah ponovno in pa, ko so bile tekme, smo odhajali na tekme. Danes je, kar se tiče organizacije Smučarske zveze, osnovnošolska mladina po klubih, ko se začne srednja šola, velika večina tekmovalcev in tekmovalk prihaja v sistem in tudi naprej po reprezentancah se kasneje vsi skupaj srečujemo dnevno. Ja, to je bistvena razlika. Mislim, saj iz leti je zelo opazno, kako se veča število punc, ki skačejo.
V bistvu tudi med nami ratuje zmeraj ena večja konkurenca, tudi v bistvu mlajše prihajajo gor in jaz upam, da bo to z leti en tak, v bistvu ženski skoki, da je tudi en tak tradicionalen šport ratov, no, kar je pač zelo lep. Jaz mislim, da si skoka, če praktično vsak starš skoraj lahko privošči za otroke, ne? Ker strošek res ni velik, tudi vsi starši, večina trenerjev v klubu, to je vse, vsi delajo brezplačno in tudi starši, to imamo stalno neke akcije, da se ureja skakalnice po zim, se teptajo, se dela sneg, vse živo, včasih smo tudi na tekme hodili, smo jim malo smuče mazali, ampak ta šport je res neverjeten poceni. Zelo pomembna novost, ne, da se selite v Planico, kar seveda prinaša več gledalcev, še večje vzdušje mogoče. Pravzaprav tudi je to neko dokazilo, ne, da ste v skokih res naredili ogromno. Pa še ena novost, ne, gre se tudi na letalnico. Ja, letalnica je pa pika na i. Jaz sem si to res ogromno želela, sicer sem si predvsem bolj želela, da bi bilo to v Planici. Le domača tekma, bolj zanimiva skakalnica, mi deluje kot pa Vikersund. In tudi bolj zanimiva bi bila hkrati tekma, ampak tle nič ne moremo. Jaz podpišem tudi, če je kjerakoli druga letalnica, je važno, da se bo letelo, da se bo čim bolj oziroma del cajta letelo in ja, imam predvsem željo preskočiti mojega fanta, tako da je tle v bistvu meni največja motivacija. Kar mi pa tudi v bistvu že sam dejal, da tle naj ne bi smela biti težava, ker trenutno skačem res dobro in je rekel, da bi mogla skočiti saj 200 pa še več, 230, ampak ja, pustimo se presenetiti, jaz nič ne rečem prej, tako da moraš prej uživati, se prepustiti vetru in iti z vetrom. It, ja, dejansko. Ja. Smučarski skoki, kljub vsemu, da je monocikličen šport, zelo, zelo raznovrsten v pristopu, saj pač mora tekmovalec obladati kar nekaj veščin. In glede na to, da te veščine razvijamo v samih telovadnicah in pa potem tehniko in pa situacijsko vadbo zunaj in na skakalnicah je zelo lep šport. Veliko potujemo, veliko smo v naravi in ja, nismo stalno obremenjeni med zidovi. Tako, ko se enkrat zaljubiš, si zaljubljen zavedno. Ja, kar skoki pridejo pod kožo in tisti, ko je skakalec, se vedno spomni, da je bil skakalec. Najlepša hvala in uspešno še naprej. Hvala lepa. Podpirajte nas še naprej. Se vidimo na svetovnem prvenstvu v Planici.